Živijo, Lili z vami, Skin Vitala. Danes bomo predstavili nekaj vaj, ki jih lahko izvedete doma, ker predvidevamo, da vas večina dela v doma in sicer v sedečem položaju. Tako da za začetek samo nekaj napotkov splošnih, potem pa gremo kar na vaje. In sicer na splošno velja, da ne obstaja samo ena univerzalna drža, ki je koristna pri sedenju, ampak je priporočljivo čim bolj menjati pogosto samo držo oziroma pozicijo telesa, tako rok, nog kot celega trupa telesa. Nekako tudi velja naj bo hrbtenica ves čas v neutralni poziciji, zato da imamo čim manj bolečin, posledično zaradi zakrčenosti mišic, in pa da imate sproščena ramena, tudi podlakti, da so nekako naslonjene na mizo ali če imate naslonjalo za roke. Čim bliže si postavite tipkovnico oziroma miško, tako da imate čim več stvari čim bliže pri roki, da se ne potrebujete dodatno iztegovati. Tudi zgornji rob ekrana naj bo nekje v višini oči oziroma nekaj centimetrov nižje. Torej, na splošno se priporoča med delovnim časom aktivni odmor. Zdaj, kar se tiče sedečega dela, nekje dvakrat do trikrat znotraj delovnega časa, da naj bi se vzela neka malo daljša pauza, torej okoli 10 minut za aktivni odmor. Sicer pa je priporočljivo vsako uro par sekund ali vsaj kakšno minutko si vzeti in se vmes sprehoditi. V redu, potem pa kar začnemo z vajami najprej za sproščanje vratnih mišic, pa se bom kar obrnila proti vam, da me boste lažje videli. Kot vidite, moj stol je bolj klasične oblike, kuhinjski stol, tako da kaj si lahko v bistvu naredite, da vam bo bolj udobno oziroma lažje sedeti doma med delovnim časom, je, da si date tudi kakšno ledveno oporo zadaj, naklon je fino, da je mečkam bolj nazaj, da je v bistvu tudi hrbet bolj sproščen, da niste ves čas v zakrčeni poziciji, ker že tako lezemo proti ekranu. V redu, začnemo najprej z nagibom glave, torej sedimo sproščeno, lahko se tudi naslonite in počasi nagnemo glavo v eno stran in drugo. Lahko ponovite tam nekje 6 do 10 ponovitev, naj bodo ramena sproščena in raztek naj bo počasen. Lahko si pomagate tudi z roko, malo zadržimo, pa druga stran, malo zadržimo. Izdihnemo zraven, izdih. Poskusimo se čim bolj sprostiti, ker to je vse, tudi kljub temu, da je aktiven odmor, je v bistvu za sproščanje. V redu. Potem imamo pogled za ramo, torej pogledamo desno za ramo, malo zadržimo, poskusimo tudi brado spustiti nekoliko niže, pa na drugo stran, tudi nekje 6 do 10 ponovitev oziroma kolikor vam ustreza paše. Ok, odlično. Sedaj pa gremo še rahlo kroženje. Lahko si predstavljate v bistvu, da z nosom rišete črko O in ponovite nekje 5 krogov v eno smer in 5 v drugo. Tukaj samo bodimo pozorni, da ne delamo prehitro, da se nam slučajno ne zvrti, ampak fino je vseeno, da sedite, no, med tem, ko krožite z glavo. Ok. Potem imamo še oporo na mizi, torej se omaknemo malo bolj stran od mize, roke položimo na samo mizo, se nagnemo naprej, kolikor gre sproščeno, tako da začutimo raztek po rokah, ramenskem obroču in stranski del trupa, glavo lahko sprostimo vmes, zadržimo 10, nekje 10 do 30 sekund. Dihamo globoko, in sproščeno. V
med vajo vas ne sme nikjer zategovati, tako da si malo prilagodite, ne? Sam hrbet, roke, naklon in lepo počasi dihamo. Ko končamo, stresemo roke in prejdemo na vaje za sprostitev ramen, hrta in pa samih rok. Najprej lahko vam pokažem še eno tako praktično zadevo, tudi ki jo lahko izvajate večkrat na dan, in sicer dekompresijo hrbtenice, torej razbremenitev hrbtenice. Opremo se z rokami na rob mize, pridemo čisto blizu, kolikor lahko, težo prenesemo naprej in na roke. Ja? Noge ostanejo sproščene in zadržimo. Zadržite tudi nekje 10 do 30 sekund, dihate sproščeno, malo se tudi dvignite takole na roke, da ne boste čist viseli takole z glavo med rameni, ampak kar visoko in zadržimo. Ok, pa sprostimo. Zdaj, taj pa kar ostanemo v stoječem položaju, se primemo, sklenemo roke za glavo, se odpremo in gremo počasi dol. S komolci skupaj pogledamo proti tlom, se odpremo, vdihnemo in spet počasi spuščamo izdih in gor vdih. Tukaj bodite pozorni, da ne potisnete bokov naprej, ja, in pa da preveč ne potisnete reber prsnega koša naprej. Torej, samo lepo vzravnan položaj, ni tega, ja, in počasi dol. In spet odpremo, hop, vzravnan položaj, kot da vas nekdo vleče gor za glavo proti stropu in nazaj dol. Še dvakrat ponovimo. Tudi tukaj lahko ponovite večkrat, recimo 10 ponovitev. Druga opcija, podobna tej vaji, pa je s stegnenimi rokami. Torej, stegnemo roke pred sabo, glava je vmes med rokami, odpremo dlani proti stropu, s palci gremo nazaj, toliko da stisnemo lopatice skupaj in spet zapremo naprej. Odpremo vdih, zapremo izdih. Tudi tukaj bodite pozorni na samo pozicijo trupa in pa bokov. Še teh par ponovitev ponovimo. Vdih in izdih. Še eno. In izdih. Odlično. Sprostimo. Vse te vaje lahko tudi seveda sede, ampak bolje, da se vmes, ker je aktiven odmor, mačkan ostanemo in pomigamo. V redu. Gremo še za rameni, skomige. Torej, vlečemo, dvigujemo ramena gor proti ušesom in sprostimo. Gor vdih, malo zadržimo, dol sprostimo izdih. Kar naj teža rok spusti ramena navzdol. Tudi nekaj 5 do 10 ponovitev. Poleg tega lahko tudi zakrožite, se pravi, krožimo z rameni. Tudi ta je ena od opcij za ramenski obroč, se pravi, cirka 5-6 krogov naprej in nazaj. Evo, še zamenjamo smer. Odlično. In sprostimo. Lahko kar takole pred sabo, tudi parkrat z težo roka, ne? Lepo spustimo dol proti tlom, da nas vleče težišče naprej in krožimo iz ram. Ok, stresemo. Sedaj imamo pa še razteg, nežen razteg za zgornji del, in sicer primemo roko zadaj, sprostite se obrnem, primemo zadaj, nesemo nasprotno stran in spustimo tudi glavo na isti strani, kamor je šla dlan. Se pravi, z brado dol, malenko zadržimo, sprostimo ramena in zamenjamo še druga roka čez, da začutimo tukaj zadaj razteg. Torej nekje spet 10 do 20, 30 sekund, toliko, da začutite razteg in da je še vedno prijetno. Če ni več prijetno, prenehamo oziroma malo popustimo sam razteg. Odlično. Potem imamo pa še razteg prsne mišice. V bistvu lahko tudi naredite tako, da sklenete roke zadaj, se odprete, spet pazimo, na samo pozicijo.
zadržimo, raztegnemo prsni koš, lahko pa tudi ob steni. Recimo gre desna roka nazaj, stopim čisto zraven stene in lepo raztegnem prsno mišico. Ja? Če pokažem še tako, ta položaj in pa druga stran. Tako. Okay. Sprostimo. Potem pa prejdemo še na trebušne oziroma stranski predel trupa. Lahko tudi v stoje in sicer vključimo lahko izpadni korak. Torej, en korak gre malo bolj naprej, druga noga nazaj. Stegnemo roko gor proti stropu in nagnemo čez. Ja? Zdaj v tem primeru, če imate levo roko, boste dali naprej desno nogo. Če imate desno roko, pa levo. Ja? Se pravi kontra roka noga, lahko se oprete na mizo in gremo počasi z roko čez. Težo lahko prenesete malo bolj na sprednjo nogo. Ja? V tem primeru desno. Boki grejo zraven, se pravi, ne podarimo ledvenega dela hrta, ampak rahlo napnemo, stisnemo zadnjico, boke potisnemo naprej in šele na to gre roka v stran. Pa kar zadržimo, približno 10 sekund. Dihamo zraven sproščeno, da začutimo, kako fajno raztegne takole čez cel stranski del trupa. Ok, odlično, še druga stran, raztegnemo, ramena bo sproščena, roka gre čez, tukaj začutimo razteg, boke lepo držimo in sprostimo. Super, stresemo roke, noge, potem pa lahko v bistvu še stegnete roke gor proti stropu in dvignemo eno roko malo više. In popustimo. Pa drugo roko malo više in popustimo. Tudi to vajo lahko kombinirate eno ali drugo, potem tudi lahko malo bolj v stran in enako še z drugo. Tukaj stojimo lepo sonožno, lahko tudi sedite. V redu. Potem imamo pa še za noge in pa zadnico. Recimo ena taka fina vaja sede. Prekrižamo nogo čez. Se primemo z nasprotno roko in zadržimo, torej potisnemo nogo stran in pogledamo nazaj za ramo, da čutimo tukaj v tem predelu, stranskem delu stegna, razteg. Spet zadržimo in zamenjamo. Druga stran, sproščeno dihamo in sprostimo. Ta je ena taka lušnih vaj. Potem imamo pa še lahko stranski spadnji korak, v katerem lahko zadržimo ali pa dinamično delamo. Se pravi, da se spustimo na eno, se pravi takole, na eno nogo in tukaj začutimo razteg. Lahko zadržimo ali pa dinamično počasi parkrat se spustite malo niže v izpadni korak. Ene pet ponovitev, potem pa še na drugi strani. Če pa držite, pa tako kot smo prej, nekaj 10 do 30 sekund. Ok, odlično. Potem imamo še predklone. Te pa poznamo že iz same vadbe, se pravi predklon, mrtvi dvig. Lahko date roke tudi v medenico, potisnemo boke in gremo počasi z zadnico nazaj, kolena so rahlo pokrčena, in z trupom naprej. Če želite še malo dodaten razteg zgornjega dela, lahko stegnete roke pred sabo in sprostimo roke spet ob telo. Lahko dinamično delate, lahko pa samo zadržite, recimo v obliki črke V ali I ali T, se pravi malo širše. Torej, toliko damo boke nazaj, in toliko imamo rahlo pokrčeno kolena, da čutimo razteg po zadnjih stegenskih mišicah. Super, stresemo. Potem imamo opcijo tudi ob mizi, recimo počep, nekje do višine mize, lahko se tudi oprete in gor pa počasi ponavljamo. 10 do 15 počepov. Potem
pazimo, da gre boki nazaj, se lepo spustimo, kolena lepo široko oziroma naravnost, da ne grejo na noter in hrbtenica v neutrali. Potem imamo tudi možnost vzpone na prste, torej da se dvignete sonožno na prste in počasi spuščate dol. Tudi nekje 10 do 15 ponovitev, lahko sonožno ali enonožno. In pa potem tudi razteg mečnih mišic, se pravi, da sedimo na stolu lahko ali pa tudi stoje. Iztegnemo eno nogo, se pravi, katero koli, se nagnemo naprej, noga je iztegnjena, hrbet lepo v neutrali držimo in prste počasi vlečemo proti sebi. Lahko tudi popustite s prsti, pa spet potegnemo. Popustimo, potegnemo. Ene pet ponovitev približno, če boste delali dinamično, če pa zadržite, pa tudi tam okoli 10 do 30 sekund. Toliko za enkrat. Lahko kombinirate te vaje, se pravi, da naredite le nekaj vaj iz tega sklopa, ki smo vam ga danes predstavili, lahko pa seveda celo vadbo. Bodite še naprej vztrajni pri vadbi in gibanju in se vidimo naslednjič. Adijo!